Dober večer. Kam nas bo popeljala naslednja vlada? Blaginjo, ekološki socializem, kapitalizem z zasebnim zdravstvom. Tarči soočene politike pred začetkom volilne kampanje. Luka Mesec, Jožef Horvat, Tanja Fajon in Marko Pogačnik. Na Ustavnem sodišču sta se znašli politično trenutno najbolj vroči temi: dvig zdravniških plač in prepoved delovanja strank SD in Levica. Zaradi zvišanja zdravniških plač, kar je Ustavno sodišče sicer zadržalo, že potekajo stavke v javnem sektorju. Vsi želijo več ob debelem primanjkljaju v državni blagajni in visoki zadolženosti. Vsak državljan dolguje skoraj 20.000 evrov. Deveterica ustavnih sodnikov pa odloča tudi o pobudi za izbris strank SD in Levica, ki jima Vili Kovačič, predtem pa tudi stranki SDS in Nova Slovenija, očitajo naklonjenost komunizmu in nacionalizaciji. Anja Šter. Stanovanja za vse, razlastimo kapitaliste. Očitate nam, da hočemo odpraviti vašo lastnino. Vsekakor, to hočemo. Naš dolgoročni cilj je odprava kapitalizma. Lastništvo podjetij bomo prenesli v roke države in lokalnih skupnosti. Zato bomo spremenili nosilce kapitala in socializirali dobičke. Za našo državo. Tudi socialni demokrati, mi, ki smo ponosni nasledniki Zveze komunistov. Ustavno sodišče prednostno odloča o tem, ali je delovanje strank Levica in SD protiustavno in bi jo bilo treba prepovedati. Pobudnik ustavne presoje Vili Kovačič Levici očita, da se zavzema za odpravo demokracije in za nacionalizacijo zasebnega premoženja. SD-ju pa, da se ni distanciral od nekdanjih zločinskih organizacij Komunistične partije in Zveze komunistov. Levica, kar so objavili danes nekateri mediji, odgovarja: namen pobude je z neosnovanimi obtožbami proti strankama Levica in SD vplivati na volilno kampanjo in izide volitev ter v ta namen zlorabiti Ustavno sodišče. Gre za zlonamerno diskreditacijo stranke v javnosti, pa odgovarjajo v SD. Zaenkrat ne kaže, da bi to vodilo v kakršnokoli nasilno spremembo ustavne ureditve. To je pač del demokratične debate, v kateri imajo na koncu seveda potem zadnjo besedo volivci, ki to podprejo ali ne. In mislim, da ne gre za to, da bi se rušili temelji naše ustavne ureditve. Volivci imajo pravico na dan glasovanja vedeti, ali so tisti, ki se borijo za sedeže v državnem zboru, ali so legit, ali so ustavno skladni. Če bi se Ustavno sodišče odločilo, da ne izvede javne obravnave, lahko da bi s tem ravnalo v nasprotju z akti Sveta Evrope, Beneške komisije. Da je to zdaj naključje, da se to zgodi tik pred volitvami, ali je to bila ta situacija enaka lani, pa bi se tudi lahko sprožilo, je pa verjetno drugo vprašanje. Druga politično vroča tema, ki jo imajo ustavni sodniki trenutno v rokah, pa je dvig zdravniških plač v okviru protikoronskega paketa, kar je že sprožilo stavko in napovedi stavk. Tiste, ki so na sociali, dobijo 480 evrov, jaz dobim pa 540, pa jim ni treba ostati. Ne danes, ne jutri in ne pojutrišnjem javnega zdravstva in socialnega varstva ne damo. Ustavno sodišče je potem, ko so zdravniki že skoraj podpisali sporazum o dvigu plač, zadržalo dvig plačnega stropa za zdravnike s 57. na 63. plačni razred, v katerem so tudi nekateri ministri in varuh človekovih pravic. To bi za najbolje plačane zdravnike pomenilo 1000 evrov več. Predsednik vlade je ob tem na Twitterju zapisal: PKP10 je vsaj začasno omogočil napredovanje najbolj sposobnih zdravnikov specialistov preko 57. plačnega razreda, v katerem se sedaj gnete največje število. S tem se omogoči premik navzgor tudi mladim zdravnikom, ki so prav tako podplačani. A Ustavno sodišče spet politizira. Poglejmo, kaj se je dejansko dogajalo z njihovimi plačami.
V zadnjih 7 letih so se zdravnikom povprečne plače povečale za 40%, za 10% več kot visokošolskim učiteljem, najmanj pa občinskim in državnim funkcionarjem. Medicinskim sestram so se še pred decembrskim dvigom plače zvišale za 54%. Absolutni zmagovalci pa so policisti in vojaki, plače so se jim povečale za več kot 60%. Realna slika plač zdravnikov pa je ta, ki jo že leta in leta kažejo najvišje izplačila v javnem sektorju. Podatki za november med 50 najbolje plačanimi je kar 47 zdravnikov. Pridobili smo 300 najvišjih plač zdravnikov v UKC Ljubljana. Prvi na lestvici je decembra prejel 12.300 evrov bruto plače, predvsem na račun dela po podjemni pogodbi in nadurnega dela. Tudi zadnji na seznamu prejme več kot 5000. Niso pa zanemarljive niti plače medicinskih sester. Najbolje plačana UKC Ljubljana prejme z dodatki 9000 evrov bruto, 300 na seznamu pa več kot 4700 evrov. In še ena slika, ki se ponavlja tudi leta 2018, tik pred koncem mandata Mira Cerarja, so bili sindikati na nogah. Cerar je takrat odstopil. Sindikati javnega sektorja so bili z naše strani mesece in mesece deležni vse pozornosti, izpolnjevali smo vse zahteve na naši strani, oblikovali dopolnilne predloge, se pogajali, vodili dialog in bili skrajno strpni. Medtem ko najvišji predstavniki sindikatov žalijo mene in vlado, sem bil vedno potrpežljiv, požiral te žalitve, požiral neresnice. Zdaj bodo pa čakali na naslednjo priložnost. Gospod Horvat, najprej o pobudi za izbris stranke SD in Levica. Tam Ustavnemu sodišču odgovarjajo, da poskuša desnica z vsemi možnimi sredstvi utišati, torej se znebiti nekoga, ki se z njo ne strinja. Kako odgovarjate temu? To seveda ne drži. Mi, Nova Slovenija, ne želimo izbrisati Levice in nobene druge stranke, ki so naši konkurenti. Ustavno sodišče bo zdaj razsodilo, kako bo pač razsodilo. Mi bomo tako vedno spoštovali odločitev Ustavnega sodišča. Dejstvo pa je, kot smo lahko videli v vašem prispevku, iz 20. strani programa Levice, elemente, na podlagi katerih mi ocenjujemo, da je program Levice škodljiv za državo. Mi nismo nikoli rekli, da je protiustaven, protiustavnost o tem odloča Ustavno sodišče, je pa škodljiv. Mi zagovarjamo socialno-tržni model gospodarstva, oni pač želijo zbrisati kapitalizem, iti v nek ekosocializem, torej v nek sistem, ki smo ga nekoč že imeli in je propadel. Zakaj teh vprašanj niste pa tudi že kaj prej odprli, vendarle so to stare izjave iz leta 2017? Že pred meseci smo mi želeli imeti razpravo v Državnem zboru in nobenega sklepa ni bilo, da bi Levico izbrisali. Smo pa želeli imeti eno široko debato prav na to temo, ali so elementi programa Levice škodljivi za to državo ali ne. Samo to smo želeli. Vendar, kot veste, je predsednik Državnega zbora preprečil to demokratično razpravo. Gospod Mesec. Ja, zdaj lagati najbrž ni neustavno, je pa zelo nekrščansko, gospod Horvat. To, kar vi govorite, so tukaj navadne laži. Vi govorite že 2 meseca, da je Levica neustavna, stojite za to ustavno pobudo gospoda Kovačiča in tako naprej. Tako da vas prosim za neko osnovno poštenost. Mislim, ne glede na to, da smo politični konkurenti, bi bilo dobro, če smo korektni drug do drugega. Druga stvar... Ampak gospod Mesec, katere laži pa so to, da bomo razčistili, ne? O čem govorite, vendarle tiste izjave Levice, pa program smo videli, ne? To je rekel vaš poslanec in tudi zapisali ste v program leta 2017. Govorim o tem, da gospod Horvat in njegova stranka podpirajo pobudo Vilija Kovačiča, ki pravi, da je Levica neustavna. To ne drži. Seveda drži. Bil sem na 5 soočenjih v zadnjem mesecu z vašim predsednikom, gospodom Toninom, tako da me težko prepričate v nasprotno. Drugič, jaz bi rekel, da se je treba bati strank, ki govorijo, da so druge stranke neustavne. To, da se gospod Horvat ne strinja z 2 zapisoma Mihe Kordiša na Facebooku ali pa z enim pasusom iz našega programa in da je zdaj to kar razlog, da je treba Levico prepovedati. Glejte, če se bomo tako šli,
Pol pač lahko tudi mi damo, da se NSI prepove, pa damo, da se SDS prepove. Mislim, da bomo našli precej več zanimivih stvari iz vaše preteklosti za ustavno sodišče, kot ste zmožni vi zbrskati. Dobesedno 3 vrstice iz programa, pa 2 statusa Mihe Kordiša. Pojdimo nazaj gledati. Imate v svojih vrstah obsojenega kriminalca Roka Snežiča v vladnih vrstah. Imamo koronavirus, ki ste ga zavozili, odloki so bili drug za drugim pač neustavni, kar je povedalo tudi ustavno sodišče, to je neustavno delovanje. Poskušate prepovedati druge stranke tik pred volitvami, gospod Horvat, to je v demokraciji neustavno. In tako naprej. Se pravi, če se gremo pač na ta način, mislim, da lahko mi veliko boljši case izdelamo. Sicer bi pa, preden končam, rad sem tole rekel, gledajte, mi imamo čez 2 meseca volitve, v državi imamo draginjo, ljudje izgubljajo ogromno denarja zaradi višjih cen energentov, elektrike, ogrevanja in tako naprej. Imamo 50.000 ljudi, ki stavka v javnem sektorju. Imamo vlado, ki ne zna ponuditi vizije po volitvah. In zato se o tem pogovarjamo, o tej ustavni pobudi, zaradi tega, ker hočejo ljudem metati pesek v oči z neko popolnoma sfabricirano zgodbo, da bi sploh imeli kaj za ponuditi pred volitvami. Gospod Horvat, če odgovorite, potem pa gospa Fajon. Samo to, zdaj seveda kolega Mesec takoj pride na neko drugo področje, začne napadati in tako naprej. Jaz ne bom rekel, da laže, ampak če smo mi zavozili epidemijo, kot on pa res napačno ugotavlja, potem je tukaj v vaši hiši vaša kolegica Lidija Hren gospoda Meseca vprašala, kako bi pa vi, in gospod Mesec je obmolknil. Gospod Mesec, če odgovorite, Seveda, mislim, kot prvo ne bi sprejemali neustavnih odlokov iz dneva v dan, ne bi bila stvar tako konfuzna, da še danes, ne vem, če obstaja človek v Sloveniji, ki sploh ve, kaj uveljavi in kaj ne. Jaz sem recimo danes popoldan zvedel, da če hočem priti na RTV, moram imeti zdaj uradni hitri test z Bavarskega dvora. Danes popoldan sem to zvedel, pa sem v politiki. To ste zvedeli z vabilom. In tretjič, kar bi mi želeli in tako bomo tudi delali po volitvah, po 24. aprilu, treba je sprejemati enostavne ukrepe, čim manj ukrepov in take, ki se jih lahko vsi držijo in ki veljajo za vse enako. Ne pa, da za ministra nekaj ne velja, nekega razvažalca hrane boste pa kaznovali. No, gremo dalje. Gospa Fajon, izvolite, kako se boste izvedeli. Zdaj to dobro dokazuje, absurdna razprava, da se ukvarjamo sploh z izbrisom 2 političnih strank. Jaz bi rekla absurdna, zakaj? Se zdi res naključje tik pred volitvami. To je zelo politično nagajanje. Sem večkrat rekla, Socialni demokrati 30 let smo registrirani v samostojni Sloveniji. Če bo kdaj prišlo do ustavne presoje, pričakujem, da bo ustavno sodišče zaščitilo ustavo. Se strinjam, da morajo ljudje vedeti, kaj predstavljajo te politične stranke. Ampak potem pa jaz vračam vsi tisti, ki imajo danes resnično problem z nekdanjo komunistično partijo. Pa jim še enkrat ponavljam, politiki, ki ste danes na javnih funkcijah, in ste imeli kadarkoli povezavo ali bili člani komunistične partije, zapustite te položaje. Jaz s tem nimam nobenega problema, verjamem pa, da v prvi imel predsednik vlade ta problem. Gospod Pogačnik, bi odgovorili na to? Lejte, ta zahteva, ki je bila napisana, ima neko vsebino, ker če ne bi imeli vsebine, potem verjetno ustavno sodišče ne bi začeli tega postopka. Jaz osebno pričakujem, da bo ustavno sodišče čim prej prišlo do končne odločitve. Nedvomno pa je, da sem tudi zaskrbljen glede na program, ki ga predstavlja Levica, nacionalizacija podjetij, nacionalizacija kmetijskih zemljišč. Mislim, da to ni v skladu za slovensko ustavo, da imamo nek drug sistem in smo se leta 1991 odločili za drugo pot. Prepričan sem pa tudi, da besede, ki jih izreka vidni član Levice, da bivalne prostore, za katere potrebujemo več kot 15 minut za sesanje, da bodo vzeli. Glede samih ukrepov in vsega skupaj, bi pa sam to rekel. Slovenija v danem trenutku beleži najmanjšo brezposelnost v zgodovini in Slovenija beleži eno izmed najvišjih gospodarskih rasti v Evropski uniji. Gospod Mesec, mogoče, vlade Janeza Janše. Gospod Mesec? Glejte, zato sem takoj na začetku opozoril pred lažmi in laganjem. To, da je Miha Kordiš napisal na Twitter, da bomo nacionalizirali stanovanja, ki se jih ne da posesati v 15 minutah, je eklatantna laž, ki jo desnica ponavlja že več mesecev.
Miha Kordiš kot prvo nima Twitter profila in kot drugo to je napisal nek profil, ki je imel v podpisu Afna skrajni levičar. Prav pač ustvarili so ga ljudje iz teh vrst, napisali ta tweet in zdaj ga pač vrtijo kot resnico. Prosto po Goebbelsu, tisočkrat ponovljena laž postane resnica. In drugič, tudi v našem programu, tam v tistem pasusu, ki ga boste videli, ne boste našli tega, o čem govorite, da bomo mi nacionalizirali kmete in podjetja, tega nikjer ne piše, gospod Pogačnik. In prosim tukaj za osnovno intelektualno poštenost, ker to je predpogoj kakršnekoli politične razprave. Čeprav smo tekmeci, moramo biti fair drug do drugega. Mi samo še eno vprašanje, gospod Pogačnik, poglejte še glede stranke SD. Gre tukaj tudi morebiti za nek slepilni manever za vaše volivce, glede na to, da stranko SD v nekaterih državnih podjetjih pa zelo dobro sodelujete in tam vprašanje ideologije ni pomembno. Ne, Slovenska demokratska stranka je tudi v tem mandatu pa vlada ponudila sodelovanje, bi rekel, vsem strankam. Stranka SDS je sigurno stranka, ki se zauzema za sodelovanje, kajti vemo, da brez sodelovanja ni uspeha. Vendar je bil žal strani SD-ja, tako strani Levice, bi rekel, ta predlog sporazuma o sodelovanju zavrnjen. Bom pa še enkrat rekel, Ustavno sodišče verjetno ne bi začeli postopka, če ne bi bila, bi rekel, vsebinsko zadeva določena. Ampak vseeno sprašujem, navzven podarjene te ideologije, v državnih podjetjih pa so ponekod tesna sodelovanja. Sodelovanje mora biti, SDS ni vložila, bi rekel, tega postopka tudi na Ustavno sodišče. Mi smo zahtevali, bi rekel, sejo državnega zbora, katero iz meni nerazumljivih razlogov je predsednik državnega zbora zavrnil. Vili Kovačič je pa vložil, bi rekel, to zahteva na ustavno presojo. Ampak poglejte, tukaj sta recimo ta ustavna presoja, pa tudi ta predlog, so stavki v bistvu praktično identični, kar se tiče Levice, a veste, to se ponavljajo zadeve. Z Vilijem Kovačičem mi direktne povezave nimamo. Mislim, se je zelo očitno, da je povezava tu in da gre res za eno grdo nagajanje. Te stavke smo večkrat slišali, zdaj pa, ko pravite, ali pa očitki, ki jih dostikrat slišimo, izključujemo, se ne povezujemo. Jaz bom tako rekla, zakaj se ne povezujemo ali sodelujemo z vladajočo SDS in tudi strankami, ki podpirajo to vlado. Mi, socialni demokrati, sodelujemo z vsemi tistimi, ki pa spoštujejo pravno državo, demokracijo, zakone in ustavo. Tudi v Nemčiji se niso demokratične stranke povezovale z AfD in podobno. Zdaj tu govoriti so neki očitki o izključevanju, mislim, da so zelo upravičeni. Ampak gospa Fajon, tudi za vas vprašanje, tudi se pravi v nekih državnih podjetjih pa obstaja to sodelovanje. Ta trenutek, veste kako, sodelujejo mogoče posamezniki znotraj služb in državnih podjetij, Stranke na politični ravni, pa še enkrat povem, ta trenutek in tudi v prihodnje ne vidim nobene možnosti kot predsednica Socialnih demokratov, da bi lahko sodelovali s strankami, ki ta hip rušijo državo, ne da jo gradijo, razgrajujejo jo. Gospod Horvat, gospod Mesec. Kar se tiče sodelovanja, veste, da je Nova Slovenija rekla in to na tem stališču vztrajamo in bomo vztrajali, da smo pripravljeni na sodelovanje z vsemi, s katerimi se bomo vsaj približno zbližali na našem programu, ki je zdaj pa že slovenske javnosti zelo dobro znan. In zdaj, če razpravo resno nadaljujemo, poglejte, 160. člen Ustave pravi, da ima Ustavno sodišče pristojnost in odloča o protiustavnosti aktov in delovanju političnih strank. Gospod Horvat, ali bi seveda tudi lahko kdo vložil recimo vprašanje ustavnosti vaše stranke, recimo predsednik je dejal pred časom oziroma leta 2018 dejal, da je zato, da se zelo oteži pot do splava. Je tudi potem vprašanje, bi lahko tudi v vsaki drugi stranki našel nekaj, zaradi česar bi lahko sprožil pobudo za presojo ustavnosti. Besedice splav v slovenski ustavi ne obstaja, seveda je pa to hipotetično vprašanje. Če kdo sproži v Ustavno sodišče tiste, ki odloča, kot sem ravnokar povedal, o protiustavnosti aktov in delovanju političnih strank. Poglejte, tu bi jaz mogoče dodala nekaj, zdaj, a se stranka SDS mogoče dovolj distancira od domobrancev, ki so v času druge svetovne vojne se borili na strani nacistične Nemčije. Se spomnim, nedolgo nazaj šel predsednik vlade z častno četo polagati tudi venec k spomeniku domobrancev. Tudi tu bi lahko mogoče delali kako ustavno presojo, če bi bili tako iskreni. Glede razgradnje države, neupoštevanja vsega skupaj, če bi ta vlada in pa SDS, bi rekel, res tako slabo delovala, potem bi rekel, rezultati Sloveniji ne bi bili takšni, kot so.
Ja, ampak če lahko odgovorite najprej na danes O rezultatih mislim- se da razpravljati. Mislim, da s temi zadevami bi rekel, Slovenska demokratska stranka nima nič. Gospod Fajon? Zdaj, če govorimo o stanju v državi, ne, lahko govorite krasni rezultati, visoka gospodarska rast, nizka brezposelnost, ampak slika je drugačna. Ob visoki gospodarski rasti je zelo visoka inflacija in povprečni državljan je danes na slabšem, kot je bil pred letom dni. Povprečni državljan je danes zadolžen 20 tisoč evrov, na cesti imamo zdravstvene delavce, kmalu bomo imeli šolnike, plačni sistem razpada, ne vem, kaj je tu tako zelo dobro. Gospod Mesec, ja, potem pa se premaknemo k plačam in tem vprašanju. Ja, mislim, se tukaj je še precej stvari, ki bi si jih dali naštevati. Pa povezave z neonacisti, pa rumenimi jopiči, pa podrejanje interesov slovenske države Madžarski, pa razprodajanje premoženja, pa tako naprej, marsikaj bi se dali tukaj najti. Ampak jaz ponavljam, o tej, bom rekel, absurdni prepovedi Levice in SD se tik pred volitvami pogovarjamo samo zato, ker ti dve stranki nimata nič pametnega ponuditi na volitvah, zato jaz tudi predlagam, da se premaknemo naprej k stvarem, ki dejansko težijo ljudi. Gospod Horvat, če še odgovorite, potem pa gremo naprej. Ja, no, to so res prazne floskule, ki jih tukaj navaja gospod Mesec. Kakšna je slika? Slika je takšna, kot si jo kdo naslika. Mi upoštevamo pač slike, ki nam jih riše The Economist, Eurostat, Statistični urad Republike Slovenije, Evropska komisija in tako naprej. Govori se o javnem dolgu in tu se zganja velika demagogija. Mi smo javni dolg zmanjšali. Mi smo v lanskem letu bili na 77,3% BDP. Do leta 2024 bomo prišli pod 75% BDP, kar se tiče javnega dolga. Nihče najbrž že dolgo ni razpravljal o tem, da smo v lanskem letu odplačali okrog 4 milijarde evrov glavnice in obresti, kar se tiče dolga države. 4 milijarde. Da ne govorim seveda o gospodarski rasti, o rekordni zaposlenosti, okrog 920 tisoč ljudi v tej državi dela in vsak mesec plačuje akontacijo dohodnine, prispevke in tako naprej. Poleg tega pa se upravičujem še en stavek, če mi dovolite. Poleg tega nas pa zunanji vlagatelji gledajo v tem smislu, da svoje imetje vlagajo v blagovno znamko Slovenija in nam pri tem celo plačajo. Veste, na kaj mislim? Mislim na negativne obresti. Ampak, ja, vi ste nas predvsem zelo močno zadolžili, gospod Horvat. 20 tisoč evrov je do danes zadolžen vsak državljan. In treba je povedati, zdaj pravite radi, da se Slovenija je dobivala denar po izjemno ugodnih obrestnih merah. Ampak to ni specifika ali sposobnosti vlade. Vse države v evroobmočju so se lahko poceni zadolževale, ker je Evropska centralna banka posredovala. Zdaj se pa dogaja, da se draži hrana, da se dražijo energenti, da bo zaradi visoke inflacije šla tudi navzgor verjetno evropska oziroma obrestna mera in da bodo prizadeti ljudje in da bo ta denar treba odplačati. Tudi ta dolg bo bistveno drugačen čez nekaj časa ob situaciji, ko Evropska centralna banka ne bo več ob tako ugodnih pogojih delovala. Vi ste evropska poslanka in poznam zelo dobro ta sistem. Gotovo veste, koliko je pa zadolžen vsak Evropejec oziroma vsak Evropejec iz evrskega območja. Bistveno več. Slovenija se je v teh 2 letih v času najhujše krize se je podpovprečno zadolževala in dosega nadpovprečne rezultate. Ampak veste, razlika je, samo če dovolite, razlika je tudi v tem, da so se države, ki pa so se različno zadolževale, da mi lahko rečemo, so solidni gospodarski kazalci, ampak šele čez čas se bo pokazalo, ko bomo morali večje dolgove odplačati. Mi smo sprejeli zelo ambiciozen načrt za postpandemično okrevanje v Bruslju 800 milijard evrov, ampak Slovenija je tu izgubila priložnost. Hvala lepa za tole. Razvojne slike ambiciozne, ki bi okrepila naše gospodarstvo. Gremo dalje plače. Gospod Pogačnik, Ustavno sodišče je zdaj ustavilo dvig zdravniških plač. Ali podpirate da dvig plač in tudi drugih, ki to zahtevajo? Kaj je namen tega? Prej je treba se malo vrniti na repliko na kolegico Fajonovo. Dejstvo je pač, nobena država v Evropski uniji se v COVID razmerah ni, bi rekel, se zadolževala.
Dolg se je povečal se je primanjkljaj. Danes ima pa Slovenija zaradi ukrepov, ki so bili narejene, najmanjšo brezposelnost in bi rekel eno izmed najvišjih rasti gospodarske. To pomeni, 3 ključni cilji so se v teh 2 letih sledili. Zajezitev covida, ohranitev delujočega gospodarstva in pa bi rekel poskrbeti za najbolj ranljive skupine ljudi. In vse to je bilo. Ampak gremo na vprašanje, se upravičujem, gremo na proračun vprašanje. Za leto 2020 in 2021 je bil sigurno v zgodovini Slovenije najbolj socialno naravnan. Tudi pod vašo levo vlado nikoli ni bil tako socialno naravnan, kot je bil pod to vlado. Zdaj glede plač. Plače dvigujete, tukaj je vprašanje, ne, seveda za prihodnost tudi, kje bomo ta denar dobili, lahko poveste, ste za dvig plač zdravnikov, tudi ostalih? Smo, lejte, v Slovenski demokratski stranki pa v Novi Sloveniji smo predlagali spremembo zakona o dohodnini. Zakon o dohodnini. Ne plače zdravniške najprej, gospod Plačnik, potem bomo o dohodnino. Ki dvigne plače in jih, bi rekel, najprej zdravniške plače, Socialni demokrati in pa, bi rekel, Levica je zavrnila. Ne? To pomeni brez obremenitev. Tukaj ne gre za neko obremenitev. In plače bi se povečale pač vsem zaposlenim v Sloveniji. Gospod Plačnik, vprašanje je bilo glede zdravniških plač, smo povedali, PKP 10 je predvidel pač povišanje zdravniških plač. In ta zdravniške plače so bile preko utemeljeno povečanje. Danes imamo mlade zdravnike, ki odhajajo, bi rekel, v tujino. In koliko je odšlo? Zadržati je bilo potrebno. Točne številke ni. 6 jih je odšlo, vam jaz povem, v lanskem letu. Jih pa nekaj gre, ne? In tukaj noter je potrebno, bi rekel, zadevo postaviti. Ampak dejstvo je, že prej je bil graf tukaj noter, ne? Kako so se plače v javnem sektorju po posameznih sektorjih povečevale med letom 2015 in letom 2021. To pomeni, da enotni plačilni sistem v Sloveniji je mrtev. Če se enem poveča za 10% v zadnjih 7 letih, za enega pa za 66%, ne moramo več govoriti o enotnem plačilnem sistemu. In jaz sem prepričan, da pred novo vlado bo sigurno izziv največji, da bojo uredili, bi rekel, enotni plačilni sistem. In dejstvo pa je, vsi so pri tem enotnem plačilnem sistemu v Sloveniji nezadovoljni. Ne? Stavka, pa kot ste videli, pred vsakimi volitvami so stavke. Dejstvo pa je, da pač stavka je legitimna. Gospod Mesec, zdravniške plače? Ja, zdaj najprej ta vladni EPP smo dobili potem, ko sem jaz rekel, da ti 2 stranki nimata programa za volitve. In potem smo slišali te litanije o fenomenalni gospodarski rasti, pa rekordni zaposlenosti in tako naprej, in kako se je Slovenija celo razdolževala, kot je povedal gospod Horvat. Zdaj, dejstvo je, da vi ste, ko sem rekel, nimate programa, skočili nazaj, ne? In ste hoteli pokazati, kako ste dobro delali. Ampak dejstvo je, da je ta država pač lahko to naredila z dodatnimi 10 milijardami evrov. Ne? Če bi imela katerakoli vlada 10 milijard evrov v rokah, takole pač to pomeni v 2 letih še za en cel dodaten proračun, bi vsaka vlada lahko razdeljevala denar, pa vsaka vlada bi lahko poskrbela za visoko zaposlenost in tako naprej. Problem vaš pa je, da ste se navadili živeti, kot da je denarja neomejeno. In tale dohodninska reforma, ki jo želite izvesti, ne bo prinesla višjih plač. Ta dohodninska reforma bo prinesla nekomu na minimalni plači 20-krat manjšo povišico kot njegovemu menedžerju. To je dejansko pač vsebina te reforme. Ta reforma bo temu menedžerju, ki bo dobil 20-krat višjo povišico kot nekdo na minimalni plači, omogočila tudi, da uporablja električni avto na firmo brez bonitete, za katero zdaj plačuje 7500 evrov na leto. In ta menedžer, če ima še kakšno stanovanje v lasti, bo pri oddajanju teh stanovanj plačeval praktično polovico nižji davek na najemnino, kot ga plačuje zdaj. Gospod Mesec, ja, preden damo besedo gospodu Horvatu. Da zaključim, koga bo pa to stalo, glejte, v proračunu bo pa zmanjkalo 800 milijonov evrov in to je toliko denarja, kot vsako leto damo za celotno osnovno šolstvo. Če bi bili na desnici fair, bi ljudi vprašali, ali želite za 30-50 evrov višjo plačo, vaš menedžer bo dobil 20-krat več, pa še avto, pa razdolženo najemnino, začeti plačevati osnovno šolstvo iz lastnega žepa, ker bomo toliko denarja iz proračuna vzeli. Gospod Mesec, preden dam še besedo drugim, bi vas pa spomnila, da ste leta 2014 pa zagovarjali prav to fiskalno politiko, ki jo zdaj kritizirate. Rekli ste, zategovanje pasov prinaša revščino in splošno družbeno nazadovanje, pri tem pa niti ne zagotavlja gospodarskega okrevanja in tako naprej. Ja, seveda. Glejte, sem tudi v vaši oddaji, mislim, da že 2-krat povedal, da mi nismo med strankami, ki bi govorile, da je treba med krizo varčevati. Mislim, da je bilo popolnoma noro med to krizo zategovati pasove, ker bi dobesedno uničili državo.
Tako da jaz podpiram to, da se je država v krizni situaciji zadolži, pomaga ljudem, gospodarstvu. Ste pa proti znižanju splošne olajšave dohodninske in dvigu plač. Ja, hočem pa povedati, da se pa treba tudi zavedati nekih meja tukaj. Ne? In zdaj mi imamo pred naslednjo vlado v bistvu dve proračunski mini. Ena je tale dohodninska reforma, 800 milijonska, druga so pa plače. Ne? Sej je minister Poklukar sam rekel, zdaj ko ste vzpostavili razmere za stavko v javnem sektorju, da to lahko stane 1,5 milijarde. Pa se pa vprašajte, kako bomo z enako vrečo denarja to Gospod Horvat in gospa Fajon. Ja, še enkrat, dolg države. Če se mi ne pogovarjamo v okviru metodologije ESA 2010, potem je to samo in samo demagogija. In to tu poslušam. In ko poslušamo te socialistične eskapade, potem me bo pa najbrž, morda, upam, da ne, 24. aprila zvečer res strah, kako bomo oziroma kako bodo socialisti upravljali z dolgom države. Kar se tiče dohodnine, Levica se je očitno prestrašila lastnega izziva in je sama umaknila predlog za posvetovalni referendum. Levica je tu bila osamljena. Hvala Bogu je tukaj recimo pri moji kolegici, pri Socialnih demokratov, le nekoliko več racionalnega pogleda na javne finance. Ja, gospod Horvat, ob tem pa naj dodam, da Fiskalni svet še vedno trdi, da je ta politika, ki jo zdaj peljete, tvegana. To še vedno trdijo. V času predsedovanja je naš minister za finance, magister Andrej Šircelj, na Ekofinu odpiral vprašanja in dobil soglasje, da je potrebno fiskalni pakt razrahljati. Tukaj se največ pa vsi strinjamo, da je ta preveč zategoval razvoj Evropske unije. Če smem jaz sam direktno repliko. Glejte, jaz mislim, to je res zanimivo. Ne? Vi bi imeli nižje davke za 800 milijonov, pa više plače za 1,5 milijarde. In pol vi rečete meni, da jaz ne vem, kaj je racionalna proračunska politika. Mislim pa malo morgen, no? Kar mi govorimo, je ves čas konsistentno. Pač mi smo proti zategovanju pasov, mi smo za više plače, vemo pa, da če hoče država delovati in če hočemo imeti brezplačne storitve, kot so javno šolstvo, javno zdravstvo, delujoč pokojninski sistem, je treba tudi davke plačati. In to je osnovna stvar, ki jo vi očitno ne razumete. 800 milijonov je napačen izračun, 1,5 milijarde pa ni naša projekcija. To je celo vladna cena. To je gospod Koritnik, da se ne motim. Ja, gospa Fajon. Skrbi me ta izraz socialistične eskapade, ker se mi zdi, da 3/4 Slovenk in Slovencev potrebuje socialno državo in potrebuje demokracijo. Socialno demokracijo, če rečem. Ampak če se vrnem najprej k plačam zdravnikom, pa k enotnemu plačnemu sistemu in dohodnini. Zdaj, kar se nam dogaja in kar vlada zelo rada dela, jaz bi rekla, da je to modus operandi, tudi skozi PKP. Veliko všečnega, veliko zgleda, ja, lepe plače, visoke plače, fino se sliši, ampak nastajajo vedno večje razlike. Ko govorimo o zdravstvu, včeraj smo videli, kaj je pokazala stavka. 50 000 ljudi, zdravstvenih delavcev, je izostalo iz plač in podviga plač napovedanega. So bili pozabljeni, so razočarani, z njimi se vlada ni pogajala. Šlo je mimo kakršnega koli dialoga s socialnimi partnerji. Ko govorimo o zakonu o dohodnini, je zelo škodljiv. Škodljiv zakaj? Ker bo dal tistim, ki so danes že bogati, še več. Tisti, ki pa imajo malo, pa bodo še vedno imeli malo. In bo dal tistim več, ki imajo danes več kapitala ali dohodkov, in tistim, ki imajo več nepremičnin. Naj dam en primer, če dovolite. Tisti ljudje, ki imajo lastniki druge, tretje nepremičnine, bodo za davek od najemnine morali po novem plačati bistveno manj, 27, in pol bodo prišli na 15. So to res ljudje z drugo, tretjo nepremičnino, ki so prvi, ki si zaslužijo plačevati manj. Ja, Pogovarjajo se bistveno večje razlike. Tukaj gre, bi rekel, za največje zavajanje strani tako Socialnih demokratov kot Levice. Ne? Vsak, ko je zaposlen, bo na leto dobil eno plačo več, ko bo ta dohodninska reforma končana. Če temu ne verjamete, pogledajte si www.zakonodohodnini.si, kjer si lahko vsak sam zaračuna, koliko bo pridobil na tej plači. Glede teh nepremičnin, pa lejte, spoštovana, kakor jaz vem, večina teh davkov se preveli v najemojemalce.
in se s tem povečajo, bi rekel, tudi najemnine. Ampak na To so stanovanjskem naredili v trgu- času Ja, se upravičujem, tukaj le zdaj Šarčeve vlade moramo in so se, bi rekel, na kratko prekiniti. najemnine povečale. Ne? Bomo tukaj na kratko prekinili, manj bo potem pa še stanovanj na voljo vse ljudem replike, za gospa nakup. Fajon, tudi gospod Mesec, vse replike takoj po predahu, stanite v starčo. Tako kot pred vsakimi volitvami so tudi zdaj zaživele obljube o ukinitvi dopolnilnega zavarovanja. Prav to je bilo namreč usodno že za nekaj vlad. Podatki o tem, kako močno so jih zaradi tega oblegali lobisti, so zelo zgovorni. Žan Dolajš. Dopolnilno zavarovanje je poskušalo ukiniti že 6 vlad, nazadnje Šarčeva, ki se je ob tem razletela. Tam, kjer so stranke levo od sredine vladavino končale, pa bi jo zdaj spet začele. Torej, prva stvar, ki jo je treba urediti, je zdravstveno zavarovanje, dopolnilno zdravstveno zavarovanje po volitvah. Jaz mislim, da lahko takoj ukinemo dopolnilno zdravstveno zavarovanje, prenesemo finančna sredstva v blagajno. Poglejmo glavne argumente za ukinitev. Premija ni solidarna. Upokojenec s 450 evri pokojnine plača enak znesek kot direktor z 10 tisoč evri plače. Upokojenec letno za premijo torej odšteje 1/12 celotnega letnega dohodka, direktor pa manj kot 0,5% letnega zaslužka. In še. Okoli 50 milijonov evrov letno porabijo 3 dopolnilne zavarovalnice za lastno delovanje. Ta sredstva bi se lahko porabila za zdravstvo, denimo za šolanje zdravnika specialista, ki stane okoli 300 tisoč evrov. Za 50 milijonov bi jih lahko izšolali 166 na leto. A vsi ministri so pri ukinjanju trčili ob enak problem. Kako v zdravstvenem proračunu nadomestiti dajatev, ki jo zdaj pobirajo zavarovalnice? To je več kot pol milijarde evrov in zdaj, če tega nisi zmožen nadomestiti, imaš sam neki alternativ. Ena je ta, da zmanjšaš košarico, kar je seveda zelo politično nezaželjeno, drugo pa je, da poskušaš z javnimi viri ta izpad nadomestiti. Levica je nazadnje predlagala nove dajatve iz naslova kapitalskih prihodkov in predvsem povečanje prispevnih stopenj delodajalcev za obvezno zdravstveno zavarovanje. Dvig prispevnih stopenj smo diskutirali že velikrat, pri tem pozabljamo, da seveda smo mi izvozno usmerjeno odprto gospodarstvo in da stroški dela so pri nas visoki, rast stroškov dela v bistvu presega rast produktivnosti, tako da prav veliko manevrskega prostora pri dvigovanju prispevnih stopenj nimamo. Nekdanja ministrica za zdravje Milojka Kolar Celarc je predtem predlagala idejo obveznega zdravstvenega nadomestila, ki bi zamenjal premijo dopolnilnega zavarovanja in bi ga državljani plačevali glede na to, koliko zaslužijo. Njen zakon so takrat zavrnili koalicijski partnerji SD in Desus. Je res tako težko tehnično domisliti način, kako bi denar, ki ga tako ali tako plačujemo vsi državljani, namesto zavarovalnic pobrala in v javno blagajno prenesla država? Ali pa so morda razlogi za vsakokratni neuspeh ukinjanja dopolnilnega zavarovanja kje drugje? Tik pred razpadom Šarčeve vlade, ko se je ukinjalo dopolnilno zavarovanje, so zavarovalniški lobisti serijsko obiskovali poslance koalicijskih strank, pa tudi Ministrstvo za finance in zdravje. V 3 mesecih je bilo na KPK na to temo prijavljenih kar 160 lobističnih stikov. Bi težko s prstom pokazal na kogarkoli, vendar moram pa iskreno povedati, da je bilo pa precej deležnikov, ki so nam onemogočali nadaljnje delo, tako da pri tem je tudi ostal. Tako skrivnostno nekdanji Šarčev zdravstveni minister Aleš Šabeder. Zdravstvene zavarovalnice, ki pobirajo dopolnilno premijo, obračajo veliko denarja. In kjer je denar, je tudi moč. Plače uprave Vzajemne so bile v preteklosti že večkrat predmet polemik. Trenutni predsednik uprave Aleš Mikeln je leta 2020 zaslužil kar 170 tisočakov bruto. Tu pa so še interesi oglaševalcev. Vzajemna namreč veliko vlaga v oglaševanje. Donacije in sponzorska sredstva deli številnim društvom in organizacijam. Na denarne tokove, ki izvirajo iz dopolnilnega zavarovanja, je torej vezanih veliko interesov.
Bilancam dopolnilnih zdravstvenih zavarovalnic pa je koristila tudi epidemija. Več kot 60 milijonov evrov so 3 zavarovalnice zaradi odpovedi zdravstvenih storitev prihranile samo v letu 2020. Za lani podatkov še ni. Ta denar bo zdaj sicer na voljo za razpise za skrajševanje čakalnih dob. Po podatkih Ministrstva za zdravje pa je bilo od zagotovljenih 66 milijonov do zdaj porabljenega le okoli pol milijona evrov. Na vprašanje, kaj se bo zgodilo z denarjem nakopičenim v zavarovalnicah, če ta ne bo uspešno počrpan za skrajševanje čakalnih dob, ministrstvo ponuja neravno konkreten odgovor. Zavzemali se bomo, da se sredstva porabijo v celoti. Kot smo že objavili v Tarči, pa zavarovalnice v času epidemije gradijo lastno zasebno zdravstvo. Samo Vzajemna je lani kupila zdravstveni center Aristotel in napovedala prevzem zasebne klinike Barsos. Gospod Mesec, vse leve vlade do zdaj so si polomile zobe pri ukinjanju dopolnilnega zavarovanja. Zakaj bi bilo zdaj, če bo prišla leva vlada, kaj drugače? Ja, glejte, kot ste povedali, 6 vlad je poskušalo oziroma obljubljalo, da bo dopolnilno zavarovanje ukinilo, ampak samo ena, in to je Šarčeva, je v sodelovanju z Levico prišla tako daleč, da je bil zakon dejansko v parlamentu. To je zato, ker smo ga naredili v naši poslanski skupini in uskladili z ministrstvom. Minister je popravljal svojega, poslanci drugega, bila je zmeda, ne? Tako. Zdaj, razlog, zakaj je treba dopolnilno zavarovanje ukiniti, je prvi ta, da kot ste povedali, gre za nepravičen davek. Vsi plačamo tega zavarovanja 418 evrov na mesec, ne glede na to, a so naši letni dohodki 5000 evrov ali 30 000 evrov ali pa 100 000 evrov. Ker imamo v državi draginjo, ker se draži elektrika, ogrevanje, energenti, ker bo vsak izgubil v 2 letih samo z inflacijo 10% svojega dohodka, to bo pa še bolj udarilo po glavi revne, zaradi tega, ker se najbolj dražijo osnovne življenjske potrebščine in hrana, bi lahko vse razbremenili za teh 418 evrov na mesec z ukinitvijo dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. Ja, kako bomo nadomestili to? Lejte, v nadomestilu je pa tako, ne. Sicer mi smo pripravili predlog, kako to nadomestiti na neboleč način, ampak kot ste sami pokazali, to ni bil razlog, zakaj je ta zakon padel. Ta zakon je padel zaradi lobiranja zdravstvenih zavarovalnic, predvsem Vzajemne, ki je samo lani, če pogledate njeno bilanco, njeno zaključno poročilo, iz dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja, ki smo ga vsi plačevali, oni pa niso plačevali storitev, ker je bilo zdravstvo v karanteni, so prišparali 50 milijonov evrov, s katerim zdaj gradijo svoje privatno zdravstvo. Gospod Horvat. Ja, res je, takšna parcialna rešitev, kot jo je želela Levica in jo izgleda še želi, ko gre za amputacijo izjemno pomembnega vira v zdravstvenem sistemu, to gotovo ne pripelje do neke dobre rešitve. Mi se moramo zadeve lotiti kompleksno, mislim tukaj na celotno reformo zdravstvenega sistema, kakšnega resnega posega v zdravstveni sistem na zakonodajni ravni praktično od leta 1992 ni bilo. In gledajte, danes imamo Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije. To je javni zavod, ki pa pravzaprav sploh ni zavarovalnica. In ta zavod dejansko po nekem dogovoru, ali če hočete, po nekem planu, vsaki bolnišnici dovoli, koliko ima lahko operacij kolen, slepiča in tako naprej. Če je to prav, ne, to ni prav. Vsak mora imeti zdravnika točno takrat, ko ga potrebuje. In zaradi tega mi moramo ta zavarovalniški sistem enostavno reorganizirati. Formule oziroma oblike, forme, kako to narediti, pa po Evropi obstajajo v nam primerljivih državah. Ja, zdaj kot prvo, Zavod za zdravstveno zavarovanje seveda ni zavarovalnica, ker to besedno pač to je zdravstveni sistem, to je finančna struktura zdravstvenega sistema. In ne gre za socialistični mastodont, sistem je bil več ali manj prenešen iz avstralskega primera. Ja, dajmo konkretno. Drugič, ko se pogovarjamo o tem, kako nadomestiti izpad 500 milijonov evrov, v primeru ukinitve dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja, bi jaz tukaj gospodu Horvatu vrgel kost in rekel, vsega ni treba. Če imamo 800 evrov za dohodnino, ki bo dala nekemu na minimalni plači 20krat manj kot njegovemu šefu,
potem mislim, da je bolj pravičen ukrep v boju zoper draginjo, da ukinemo dopolnilno zdravstveno zavarovanje in bo vsak razbremenjen 418 evrov letno. In to bo najbolj prav prišlo tistim, ki ta denar najbolj potrebujejo. Ja, gremo še, gospod Fajon. Ljudem na minimalnih plačah, prekarcem in vsem, ki si zdaj ne morejo privoščiti ne hrane, ne energentov, ne ogrevanja zaradi tega, ker imamo tako situacijo. Zdaj, jaz se sprašujem to, kar smo slišali v prispevku, ne, denar, ki je nakopičen danes v zavarovalnicah, kaj bo s tem denarjem. Že zdaj vemo, da tudi v preteklosti ni ravno šel v zdravstveni sistem, da je toliko vlad poskušalo res ukiniti dopolnilno zdravstveno zavarovanje zaradi nesolidarnih premij, zaradi tega, ker pač denar ni šel niti v zdravstveni sistem in pravzaprav je tudi ta dopolnilno zavarovanje že postalo na neke vrste obvezno zavarovanje. Zdaj, jaz se strinjam, da je treba cel zdravstveni sistem reformo narediti. Mi se danes ukvarjamo z stavko, pa s plačami zdravnikov, pa z dopolnilnim zavarovanjem zunaj. Imamo pa ljudi, kar je bilo omenjeno, 130 tisoč ljudi danes nima možnosti družinskega zdravnika, kar je vstopnica za to, da pride sploh do nekega kakovostnega zdravljenja. Ja, bo treba povečati izdatke v javno zdravstveno blagajno. Vsaj na 12% BDP bi morali priti, danes smo pa pod povprečjem Evropske unije. Na marsikakšen način je. Prej smo govorili z obdavčitvami, kje se da z javnimi viri financirati. Predvsem moramo imeti v mislih to, da zagotovimo ljudem javne storitve. Javne storitve pa zagotovi tudi enotni plačni sistem. Ne privatizacija v zdravstvu in predvsem imeti v mislih človeka, ki pa mora takrat, ko je v stiski, priti do zdravnika in danes žal situacija temu ni takšna. To drži, je pa seveda dolga zgodovina vseh teh težav, ki so se nakopičile tudi v prejšnjih vladah, vsekakor, gospod Pogačnik. Ja, COVID zadeva je, bi rekel, še bolj verjetno razkrila vse težave zdravstva, ki ga ima v Sloveniji. Prepričan sem, da je treba tukaj narediti res, kot je rekel tudi kolega Horvat, bi rekel, temeljito reformo. V Slovenski demokratski stranki se seveda zavzemamo za tisto javno dostopno zdravstvo in javno dostopno zdravstvo za vse. Kako, gospod Pogačnik, se upravičujem, samo pod vprašanje, ali ste za to, da bi recimo razmejili delo v javnem in zasebnem zdravstvu ali pa v javnem in pa recimo v privatnem, kjer imajo koncesije. Bi morali tukaj to ločiti, mora biti tudi zaradi, ne vem, večjega števila zdravnikov? Vete, predvsem je potrebno omogočiti, bi rekel, dostop do osebnega zdravnika, ko ga danes ni. In pri tem se bomo v Slovenski demokratski stranki seveda zavzemali. Tudi v času te vlade, investicije v zdravstvo 2021-2031 je ta vlada namenila dodatnih 200 milijonov. Čez noč 2 milijarde vsega skupaj. Čez noč se verjetno tega ne da. Če mi pogledamo recimo, ne vem, Slovenija na 100 tisoč prebivalcev, koliko imamo intenzivnih poslov v primerjavi z drugimi evropskimi državami, to pomeni, napake so se dogajale že leta za nazaj. In mislim, da je potrebno zdaj prevlada razum in da nova vlada, ki bo šla, mora res posvetiti, bi rekel, temu, bi rekel, veliko pozornost. Gospod Pogačnik, še enkrat ponovim vprašanje, se upravičujem, ali bi morali za to, da bi skrajšali čakalne vrste, mora biti tukaj ločiti, se pravi delo v javnem ali pa v zasebnem, ne pa oboje hkrati. Jaz sem prepričan, da čakalne vrste niso, bi rekel, sam problem te razmejitve, da so problemi, bi rekel, še tudi drugi. Od, bi rekel, investicij v zdravstvo, kot do pripravljenosti, bi rekel, za samo delo. Če smo pri dopolnilnem zdravstvenem sistemu, nihče tukaj, bi rekel, vsi se zavzemajo, dopolnilno zdravstveni je treba ukiniti, nihče pa ne pove, na kakšen način bomo pa mi nadomestili teh 600 milijonov. Ne more se zmanjševati, bi rekel, košarica, ki jo imamo. Ampak še nekaj, vsi v Sloveniji, bi rekel, plačujemo zdravstveno zavarovanje. Recimo, je nekdo s povprečno plačo, delodajalec pa delojemalec, na letnem nivoju data po mojih vedenjih za zdravstveno zavarovanje približno 2400 evrov. In zato seveda pričakuje tudi, da ima kvalitetno storitev in, bi rekel, predvsem dostop. Vse niso problemi samo osebni zdravniki tudi. Danes imamo problem, bi rekel, da tisti, ki dopolnijo 18 let in plus, so še vedno pri pediatrih. Teh mislim, da je tudi približno še 600 tisoč in ta številka. Samo še to, da dodam, tudi pri višanju plače ne sprašujemo, kje bomo ta denar seveda dobili, recimo, če bi, ne vem, neko zvišanje veljalo tudi za naprej, ne za leto 2022. Gospa Fajon. Ja, samo gospod Pogačnik ni odgovoril, jaz pa trdno verjamem, da je treba ločiti zasebne zdravnike in pa javne zdravnike. Ni problem
da imamo zasebne zdravnike, ampak ne na račun javnih sredstev. Ne. Danes ni prav, da ljudje, ki imajo denar, lahko pridejo bistveno prej do zdravnika, potem pa na drugi strani brez diagnoz, brez družinskih zdravnikov, brez možnosti čakajo ljudje z težkimi boleznimi absolutno predolgo časa. Tako da ja, ta ločitev bi bila na prvem mestu močno zaželena. Gospod Mesec, gospod Horvače. Ja, jaz bi še enkrat zanikal, da ni res, da ne vemo, kako nadomestiti izpad teh 500 milijonov, če dopolnilno zavarovanje ukinemo. To je v našem predlogu bilo. In drugič ponavljam, če pravite, da si Slovenija lahko privošči 800 milijonski izpad zaradi dohodnine, potem bi bilo bolje, da si privošči 500 milijonski izpad zaradi dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. In tretjič, kaj narediti v zdravstvu? Zdaj kot prvo, treba je ukiniti dopolnilno zdravstveno zavarovanje, ne samo kot socialni ukrep, ampak tudi zato, da končamo privatizacijo zdravstva. Drugič, treba je poskrbeti, kar je že Tanja povedala, za primarno raven, kjer 130 tisoč ljudi nima niti osebnega zdravnika, ki je naš prvi stik z zdravstvenim sistemom, in tukaj pospešeno iskati kadre, da bodo ta izpad nadomestili. Tretjič, treba je ločiti javno in zasebno, ker trenutno se mi zdi, da so si nekateri zelo lepo ustvarili poslovni model, po katerem čakalne vrste v javnem zdravstvu za njih popoldan pomenijo privatni biznis, lahko celo v istih ambulantah, kjer delajo. Gospod Horvat, še imate besedo, ja. Imamo več resursov, kot smo jih imeli pred 10 leti. Imamo bistveno več zdravnikov, bistveno več medicinskih sester, zagotovili smo 2 milijardi za naslednje desetletje za investicije v javno zdravstvo. Nova Slovenija podpira javno zdravstvo. Dejstvo pa je, da če poenostavim, je v zdravstvenem sistemu potrebno vzpostaviti red. Potrebno je vzpostaviti red in to bo dejansko tudi prineslo našo ključno usmeritev, to pa je, da denar, ta javni denar dejansko sledi bolniku, pacientu. Pa bomo tukaj naredili še en kratek predah in smo kmalu nazaj. Nadaljujemo Tarčo. Gospa Fajon, v vaši stranki se zavzemate za to, da bi država odkupila delež Orka v Savi. Vas skrbi urbanizacija ali morebiti ščitite kakšne paradržavne gospodarstvenike? Predvsem slovenski turizem in slovenske bisere. Zdaj, če sem iskrena, turistični vavčeri so bili dobra stvar in jaz mislim, da je vlada s turističnimi vavčeri uspela obdržati turizem nekje nad vodo in zdaj, ko se turizem postavlja na noge, pa ne razumem, da želi razprodati te elitne turistične lokacije. In tu absolutno čas se izteka, dni več ni veliko, bi moral STH, vlada, država izkoristiti to predkupno pravico. Na nas se obrača ogromno ljudi. Mi smo včeraj naredili spletno peticijo, ki jo podpisujejo ljudje za to, da zaščitimo slovensko turistično, ne samo destinacijo, ampak turizem nasploh. Jaz pričakujem, da bo to res v naslednjih dneh se zgodil, mogoče čudež, ampak da bomo obdržali naše bisere. Ko so se Terme Lendava prodale, takrat niste podpisovali peticije? No, ampak glejte, Terme Lendava, Madžari so kupili Terme Lendava, pa so kupili Nova 24, pa se končuje nakup Mariborske banke, pa zdaj te biseri turizma, te povezave so že malce sumljive, sporne, ker vemo, kam vodijo te viri denarja v ozke kroge družinskih navezav okoli predsednika madžarske vlade Orbana in pa tesnega zaveznika našega premijeja. Da ne grem v druge. Gospod Pogačnik, še lahko odgovorite? Delež v Savi prodaja privatni investitor, delež v Savi ne prodaja država. Država ima možnost izkoristiti predkupno pravico. No to vas sprašujemo, če bo izkoristila. Mislim, da je to pristojnost SDH-ja, da se o tem odloči. Mislim, da to ni pristojnost, da se o tem odloči preko. Ampak SDH obvladuje vaša stranka, saj to je znano, ne? Mislim, da mora tu biti, bi pa drugi zadev povedal, v zadnjih 10 letih, druga Janševa vlada ni prodala niti enega državnega premoženja, tretja Janševa vlada ni prodala niti enega premoženja, Adria Airways, Helios, Aerodrom, Fotona, Nova kreditna banka Maribor, A banka.
Nova Ljubljanska banka, Mercator. To so lepo se prodaje podjetij v času vlade socialnih demokratov. Mercator je bil v času vaše prvega mandata, če se ne motim. Takrat se je začela ta tajkunizacija. Nekih peticij. Mislim, da je tukaj potrebno narediti tudi slovenski demografski sklad, ki ga tudi vaša vlada v 10 letih. Ampak dobro, tukaj pa zdaj smo že pri naslednji temi, se opravičujem, samo še gospod Mesec in gospod Horvat, da zaključita. Res lepo prosim na kratko. Ja, mislim, edina stranka, ki je takrat nasprotovala tem prodajem, je bila Levica. Ne? Tako da je zdaj čudno, da tudi mi smo nasprotovali. Ne, niste nič nasprotovali. Smo nasprotovali. Celo zagovarjali ste hitrejšo prodajo, kot se oni izvaja. No, nasprotovali. Da povem, od 2014 naprej, gledajte pač seje državnega zbora, kdo je tem prodajem nasprotoval. In drugič, ja, absolutno je treba uporabiti predkupno pravico za te hotele. Jaz ne vem, zakaj bi hotele na najboljših lokacijah prodajali oligarhiji zbrani okrog Viktorja Orbana in vemo pa, kdo ima v tem politični interes. Gospod Horvat, če z vaša misel? Država ni narejena za to, da bi bila hotelir. Res je, da bi največ znal o tem propadu Savo Turizma povedati nekdanji prvi menedžer Save, eminentni član Foruma 21. In res je, nihče ni zbiral podpisov, ko se je prodajalo Terme Lendava. Sam sem neštetokrat takrat vlado opozarjal, ni bilo nobenega odgovora. Sam pa tudi kot politik ne želim vplivati na politiko SDH-ja. Pa bomo zagotovo seveda to temo še kdaj odprli tudi v prihodnjih tednih. Hvala lepa za obisk v našem studiu Tarče. Hvala vam, da nas spremljate. Vidimo se spet prihodnji četrtek ob 20. uri. Nasvidenje in srečno.